Vi radi po stari pesnik. Da, imate potrebo po predvidnem duhovnem uveljavljanju. Si želite sami naučiti veščin umetnosti? Ma da, ne veste kako? Za ta namen smo za vas posebej izdelali osnove poetike za ljudsko uporabo. Osnova pesmi je papir. Bistvo pesmi pa je znamenje s črnilom. Če ne veste, kaj besede te pomenijo, si lahko kupite slovar v mladinski knjigi v Ljubljani. In že lahko začnemo z vami. Prva vaja, posamezni znaki. Druga vaja, skupine znakov. Tretja vaja, posamezne črke. Četrta vaja, skupine črk. Peta vaja, posamezne besede. Šesta vaja, skupine besed. Sedma vaja, posamezne asociacije. Osma vaja, skupine asociacij. Potem pa deseta, skupine podob. Pred tem pa posamezne podobe. Enajsta vaja, preprosta morala. Dvanajsta vaja, bolj zapletena morala. Inteligentnejši med vami bodo po trikratnem ponavljanju vsake vaje gotovo znali napisati neko preprosto pesem. Vendar pa opozarjam, da ni obvezno, da bo vaše pesmi sploh kdo doživljal ali razumel, ker je v današnji zavesti ljudi poezija le povod. To je njegov problem. Le povod za poezijo. Je ravno tako slučajna kot pisk vlaka ali žvižganje prijatelja. Če bi pa vseeno radi v poezijo našli smisel svojega življenja. Jaz bi ga rad. In želite, da bi bila vaša pesem obvezna še za nekoga drugega. Ni smisla. Ne? Obvezna za le še enega človeka razen vas. Lahko naredite samomor, ker se vam želja ne more izpolniti. Ampak daj. Povod za poezijo je prisoten le slučajno za vsakogar drugega razen za vas. Vendar ne storite samomora, ker ste pred spoznanjem nesmisla tudi živeli. Za življenje smisel ni potreba. Vaš smisel je vaše življenje in vaša prisotnost tu in zdaj, za druge slučajna in za vas pristna. Zato hočete, da bo vsaj vaša pesem obvezna tudi za druge, ampak če je za vas pristna in za druge slučajna, opustite poezijo in izrabljajte povode za njo. Povod za pesem je bo vas prisoten, le slučajno, da bo za druge pristno. Glede na svoje komentarje povodo za poezijo, glede mojega komentarja osnutka poetike za ljudsko uporabo, pa si ne delajte v iluziji. Njihova obveznost je v njihovi prisotnosti, v perju, v črnilu črnilu.